V davnih časih je bila globoko v gozdu skrita vas, kjer so živela majcena bitja. Imenovali so se smrkci. Smrkci so bili dobri. In potem je bil Gargamel zlobni čarovnik. Bil je hudoben. Sovražim smrkce! Dobil te bom, vse bom dobil, pa če potem kar umrem. Dobil vas bom, našel bom vaš vas, še žal vam bo. Tisti gost stoji še dan danes in če prisluhnete, slišite Gargamelov bes. Če boste pridni, boste morda ugledali smrkce. Prezaposlena si s klepetanjem po čudežnem zrcalu, da bi kamorkoli šla. Kdaj mi misliš kupiti novo petlo? Ko boš začela uporabljati staro? Poglej, kakšen svinjak! Zgodi se le, ko celo noč popivaš prijateljčki! Bilo bi lepo, če bi mi vsake toliko časa priskočil na pomoč. Za spremembo, recimo, oprav perilo. Tudi prav. Zdaj ni čas za igro, Trap. Zaposlena sva. Pojdi ven in si poišči koga za igro. Res škoda, da Trap nima prijateljev. Ustvarimo mu vendar kakšnega tovariša. Ne spreminjaj teme. Kje sva ostala? Spremenila bi te v krastačo. Rega. No, krastača ni edina strupena stvar. Ja? Ja. Fokus, pokus, budič. Tu imaš, copernica. Kar poskusi, bebec. Zgrešil si. Kruta stara, ti že pokažem. Bolj se potrudi, možiček. Karbevskaj nosorok, ja, karbevskaj. Smrkni meni, smrkni meni. Ne, smrkni meni. Imam jo, imam jo. Aj, imam je. O, te ubožec, odkud si se vzel? Trap, trap. Previdno, smrkita, izgleda nevaren. O, ne nori, čisto krotek je. Trap, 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 trap. Kje pa živiš, trap? Trap, o, trap, trap. Daleč od doma si, kaj ne? Trap? Res smešno. Rad bi se igral smrkomet. Vsi bi se ga. Dajmo, Trap. Brcni, kar ti noga da. Trap. Ne skrbi, Trap. Še vedno se lahko igraš z nami. Takoj, ko najdemo smrko žogo. Kakšen pacek, sploh si ne upam pogledati v zrcalo. Kje imaš pa žogo? Bojim se, da je izgubljena. Brlogu mi ne konca, ne kraja. Trap. Pa še nekaj. Kdaj se misliš odkrižati te grozne hidrine krogle? Nočem gledati nekaj tako nevarnega. Neumnost, krogla se sproži le, če jo kdo brcne. Kaj ni prelepa. Prva nagrada na plesu čarovnikov. Bila sva nepozabna. Ja, res sva bila. Savin, najino pesem igrajo. Prav tako lahkih nog si, kot takrat, ko sva se spoznala. In prav tako me pohojaš. Imam prekrasno zamisel.
obiščiva čudoviti kraj, kjer sva se spoznala. O, sijajna zamisel, Talija. Je vse v redu s tabo, dragi? No, ko bi ta trap že začel pospravljati svoje igrače. No, greva, dragica. Trap! Trap, trap! Oh, trap, trap! Bojim se, da je smrko žoga izgubljena. Smrko med brez smrko žoge pa res nikaj prida. Sovražim smrko med brez smrko žoge. Trap, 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 trap. To je najsmrkovitejša smrko žoga, kar sem jih smrknil. Zdaj lahko igramo naprej. Hurra za trapa! Trap, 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 trap. Pripravite se na atomsko brco. A, tukaj ste smrkolinčki. Dovolj smrkometa za danes, kosilo je na mizi, na to nas čaka delo. Oh, oh, trap. O, trap, pozdravljeni, jej, kako si zrasel. Se mar poznata, a ta smrk? Seveda, trapa poznam že odkar je bil majhen. Oh. Povej mi, trap, kako kaj Savin in Talija? Pričkanje v krni konca, ne? Zveni, ko da je vse po starem. Se ma res samo prepirata? Ja, ja, a pri tem niste resna. No, trap, smrkci se ne prepiramo. Seveda se! Ne pa ne! Pa se! Ne pa se ne! A ta smrk lahko trap kosi z nami? Ja, seveda smrketa. A, trap, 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 trap! Aha, dodaten gost, pa ja ne bo težavica. Ah, upam, no. O, Savin, kako romantično. Ja, najno pokopališče je lepo, kot je bilo prvič. Zame? O, kako lepo. O, presnito. Ojoj. Narediva vso to dolgo pot, potem pa nama sonce vse pokvari. O, zakaj se ne zatečeva v tiste prijetno temne jame? Vsaj dokler se to slabo vreme ne konča. A, pametno, netopiri bodo prijetna sprememba. Mi podaš smragode, prosim? Ježeš, trap, imaš pa volčji tek. A, pa tudi veliko poje. Prav zares, Klada. Prav zares. O, poglej ga, kako je srečena ta smrt. Želim si, da bi kar ostal. No, no, trap. Savina in Talijo mora že skrbeti zate. Sej razumem, trap, vseeno te imata rada. Ne moreš biti vedno v središču njune pozornosti. Rada imata tudi drug drugega. Trap, trap. Tako je, malček. Najbolje bo, da se vrneš v grad prepir. O, trap, tako mi je žal. Sploh nismo igrali smrkometa. A tako? No, potem je pa edino prav, da opravila za kratek čas odložite in se pomerite v smrkometu. Ja! Ja! Vendar ne predolgo. V takih trenutkih, Talija, mi ni več jasno, zakaj se toliko prepirava. Veš kaj, Savin? Samo lepota te votline ti je stopila v glavo. Popolnoma si me uročila, ti miška ti. Miška, Savin, ti dvorljivi čarovnik. Še vedno si tak šarmer. Leta so prizanesla tvoji lepoti. Je pa res, da je precej temno. No, naj malo osvetlim to temo. O, lahko jaz začnem, bistri? Seveda, Klada, kar izvoli. Ne, raje začne trap. Se je tako njegova žoga. Stojte, smrksi. Kje je trap? O, ne! Pošast ga je pojedla! Tudi nas bo vsak čas pojedla! Bistri, zberi smrčo gasilsko brigado. Prav, ta smrk! Pa hitro! Kaj? Hidrina krogla. Izginila je. Ne, ne mogoče. Tu nekje mora biti.
Oh, tukaj je. Čakaj malo, to ni krogla, Trapova žoga je. Oj, joj, Trap se najbrž nekje igra s hidrino kroglo. O, Savin, če se karkoli zgodi z najnim Trapkom, si ne bom odpustila. Morava ga najti. Kristo smrčih! S polno cevjo na pošast! Čevone! Čevone! Zmanjkalo je vode! Sem ti rekla, da bi morala pri gori zaviti levo. Prepričan sem bil, da padam. Ne bova ga našla pravočasno. Trap, trap. Previdno, dragi. No, uspelo nam je, draga. Ja, dve glavi sta boljši kot tri. Trap, si v redu. Trap, trap, trap. O, moj mali. Bravo, rešenje. Zdravo, Savin. Zdravo, Talja. O, zdravo, Ata Smrk. O, Trapko, zagotovo ti bo prijel ravno prav vroč črvje hraščni močnik. Je, ampak najraje ima čoko črve, draga. Saj veš to. Močnik, dragi. Nasviden je, Ata Smrk. Z Bogom, Trap, kmalu nas obišči. Čoko črve, dragica. Z Bogom, Ata Smrk. Z Bogom, dragi Trapko. Z Bogom, Matija, se vidimo. Se vidimo. Ne, ne, močnik, najdražji. Čoko črve. Močnik. Čoko črve. Močnik. Čoko črve. Močnik. Bila je temna nevihtna noč. In ko je hodil skozi mračni gozd, se mlademu smrkcu zazdelo, da mu nekdo ali nekaj sledi. Nenadoma je na svoji rani začutil veliko kosmato šapo. Za vami! Pozor! Ja, kaj pa vam je? A se mar bojite nedolžne sence? Ves čas sem vedel, skril sem se le zato, da bi... A, kaj je to? Slišati je kot sova. Hvala, sovica. Glej, glej, kaj pa je to? Sporočilo mati narave. Takoj moram k njej. Prišel sem, kakor hitro sem mogel, mati narava. Ejo, hvala, Ata Smrk. Na zdravje, mati narava. Oprosti mi, Ata Smrk. V zadnje čase se ne počutim ravno najbolje. Vidim, ja. Jutri bi morala delati popke, a s tem strašnim prehladom nikakor ne morem. Ja, pametno. Če ne opravim jutri, bodo drevesa na pomlad ostala brez listja. Res grozno. No, sej bi prosila očeta časa, pa se pripravlja na enako nočje. Nočem te obremenjevati, Ata Smrk. Kako lahko pomagam? O tej steklenički je čarobni cvetni prah. Jutri splezaj na najvišje veje velikega hrasta in izreci. Gole veje, vzbrstite, s poganki, listjem in cvetjem se pokrite. Na to pa potresi cvetni prah čez veje. A previdno, moč prahu je izredno močna. In zapomni si, opraviti je treba še pred jutrišnjim sončnim zahodom. Takoj zjutraj bom smrknil na delo. Zelo sem hvaležna in...
Joj. Na zdravje. La. Dobro jutro, Sveti. Mati naravi gre narediti uslugo in potreboval bom pomoč. Wow, ata smrk, z veseljem pomaga. Odlično. Splezala bova na vrh velikega hrasta. Potrebovala bova vrh. Tole bo pa ata smrka pošteno osmodilo. Ups, zmanjkalo mi je traku. Čakaj malo. Zvitek, ki ga je prinesla sova, je bil privezan s trakom. A, tamle je. Fan, tole bo popolno. Bodi brez skrbi, ata smrk. Osebno bo poskrbel za vse, ko te ne bo. O tem sploh ne dvomim, glavca. Ata smrk ve, da se vedno lahko zanese name. V redu, Sveti, brž jo smrkljiva. Ata smrk, zate, presenečenje. Hvala, Vicko. Glavca ga bo čuval, dokler se ne vrnem. Ampak ata smrk! Bodite pridni, smrkolinčki. Bogom, ata smrk. Kakšen zanimiv paket. Prepričan sem, da ata ne bi imel nič proti, če samo malo pokukam. Z Vickom se moram resno pogovoriti o teh ponavljajočih se otračarijah. Vicko! Prav nič težko ni, Klada. Vse je v zapestih. Ti, šmet. Vidiš? Enostavno. Zdaj pa ti. Takole, Klada. Smrtnika, kot zmoreš. Prav, bistri. Pa dejva. Smrken dež. Močnejši sem, kot mislim. Fant, komaj čakam, da zagrizemo to slaštno torto. Ej, grebač, kaj pa je to? Narobe torta? Nekaj smešnega se dogaja. Ja, najbrž sem jaz. Krojač. Zdravo, Smrkita. Zanima me, če bi mi lahko zarobil nekaj oblekic. Seveda. Moja vrata so zate vedno odprta. Kar prinesi mi jih. Lahko jih tudi pošteno slikam. Hvala, krojač. Takoj ti jih prismrknem. Je to še ena tvojih neokusnih potegavščin, Vicko? Ne, ako bi le bila. Res je bilo smešno. Nekega dne si bo nek smrk privoščil tebe, potem boš pa že videl, kako je to. Ampak smrketa, saj nisem... fant, kaj je to? Vredno darilo oboževalca. Hej, to je moja šala. Nekaj čudnega se dogaja in sploh ni smešno. Še malo više, Zviti. V redu, ata smrk. Tako, ja. Kako gre že tisti urok? Gole veje uzbrstite, s poganki, listjem in cvetjem se pokrite. Ne. Kaj je narobe, ata smrk? Steklenička je prazna, le kako? Morda jo je kdo izpraznil, preden sva odšla. Res upam, da ne. Smrkni me dol, Zviti, če prahu ne najdeva pred sončnim zahodom, napreti katastrofa. Zdaj, ko smo vsi zbrani, hočem vedeti, kdo od vas mi je ukradel šalo. Ukradel šalo? Kaj, mar kakšna manjka? Ne delajte se neumne. Zahtevam, da mi poveste, kdo je tat. Glavca, si na Vicko opazil nekaj čudnega, a? Res se mi je vedno zdelo, da je njegov smisel za humor malce prismuknjen. Ne mislim tega. Mar ne vidiš? Nima svoje sence. Vsak smrk v vasi ve, čigava je ta šala.
Krščen smrk, hej, Vicko, kje pa imaš svojo senco? Svojo senco? O, ne! Najprej šala, zdaj pa še senca! Nekdo mi je sunil pito. Mislim, da sem našel tvojo pito, grebač. Hej, to je moja senca! Ne stojite kot smrči bogovi, po njej! Senca je torej tista nadloga. Tamle je! Pridi sem! Ne sme pobegniti, ujemimo ga! Nič nam je pito! Preprosto ne razumem, kaj se je zgodilo s prahom. Kaj se dogaja? O, ta smrk, Vickova senca je oživela in povzroča same težave. Oživela? Ah, čudežni prah. Seveda, brž, senco moramo ujeti. Imam jo, imam jo! Drži, drži! Na nosu mi stojiš! Prosim, prosim, smrci moji, nehajte, nehajte! O, ne! Senca se je izmuznila! To sploh ni smešno, niti najmanj! Razkopite se in preiščite vas. Najti jo moramo pred sončnim zahodom. Juki, vidiš glavca? Aha, ali jo vidiš? Glada me moraš to spraševati vsak. Glavca, poglej! Vickova senca, ujemiva jo. Ne, too much! A kaj za uh? Nehajta! Oprosti, ata smrk. Oprosti, ata smrk. Hej, zmrda, si kje videl Vickovo senco? Sovražim Vickovo senco. Mogoče je šla tja. Sovražim smeri. Kam pa misliš, da jo smrkaš, kaj? Hej! Te že dobim, tokrat mi ne uideš. Zdaj te pa imam. Torej bi rada pretep, kaj? No, prav, sama prosiš za to. Ja! Ni smešno, niti malo ni smešno. Kaj? Kakšen nokaut? Bravo, Vicko, hitro, smrci moj. Pred sončnim zahodom jo moramo spraviti k velikemu hrastu. Ali pa bo gos pogubljen? Vole veje zbrstite, s poganki listjem in cvetjem se pokrite. Zdaj! Hurra! Uspelo nam je, smrkonički! Kaj bo pa z mojo senco? Tu jo imaš, Vicko! Ojoj, nikoli si ne bo opomogla! Ne skrbi, odnesla jo bova v vas, da jo zlikam. Zagotavljam ti, da bo kot nova. Ah, pomlad je v zraku. Mati narava, upam, da se danes počutiš bolje. Precej bolje, hvala. In pomlad se je vrnila pravočasno. Zahvaljujoč tebi, ata smrk. Au! Kaj je bilo to? O, samo krojač Vicku prišiva senco. Senco? O, nič takega, samo nezgodica. Krojač je opravil smrkastično delo, ata smrk. A, lepo, da je spet vse tako, kot mora biti. Tudi jaz, ata smrk. No, skoraj vse.
Pred davnimi, davnimi časi je bila globoko v gozdu skrita vas, kjer so živela majcena bitja. Imenovala so se smrkci. Bila so dobra bitja. In potem je bil Gargamel, zlobni čarovnik. Bil je hudoben. Sovražim smrtce! Dobim te! Vse vas dobim, pa če potem takoj umrem! Dobim vas! Našel bom vašo vas! Še žal vam bo! Tisti gost stoji še dan danes. In če prisluhnete, slišite Gargamelov bes. Če boste pridni, boste morda ugledali smrkce. Laž ima smrčje noge. Tidam, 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 tidam. O, rožice so nekaj najsmrkastičnega. Smrketa, smrketa! Zdravo, ubrani. Me veseli, da sem te našel, smrketa. Rad bi, da prva slišiš to. Moja najnovejša stvaritev, smrketina sonata. Napisal sem jo le zate. O, ubrani, ne bi bilo treba. Torej, ti jo všeč? No, povej mi svoje iskreno mnenje. No, jaz, Kar pogumno, kaj iskreno misliš? No, po pravici, jo je treba še izpiliti. O, ja no, brez dvoma preveč fortissima v četrti kitici. Joj, obošček obrani, nisem ga hotela prizadeti, lagati mu pa tudi ne smem. A, neusmiljena usoda, kako lahko velik čarovnik, kot sem jaz, pade tako nizko, da mora jesti te bljak korenine. Njava! Vsega so krivi ti padli smrkci. Ko bi vsaj nekaj ujel, bi jedel kot kralj. Tidam, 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 tidam. Tiho, Azrael, mislim, da slišim prihajati enega teh ogabnih smrkcev. Tidam, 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 tidam. O, kako so krasne. O, bogi ubrani, verjetno sem ga zelo potrla. Morda bi morala njegovo sonato pohvaliti. Ne, ne bi se mogla tako zlagati. Zdi se, da si izbrala napačne rože, smrkete. Kje pa se skrivajo tvoji modri prijateljčki? Ne bom ti povedala. To si ti misliš. Ko opravim s tabo, boš pela kot slavček. Gargamel, zloben si in umazan in grozen. To mi je rekla že mamica. No, kje je že ta urok? Pa poglejmo. Zdravilni napoji, ljubezenski zvarki, eliksiri sovraštva. Kaj pa je to? Laž formulaš. Bedarija. Le kdo bi rabil kaj takega? Tole iščem. Tonik resnice. Ko ga boš popila, mi boš morala povedati, kje je smrčja vas. Nikoli! Bomo videli, bomo videli. Najprej potrebujem možnar in tolkač. Azrael! Tace stran! No ti bedasti mačkon! Kje sem že ostal? Ja, 5 gadih jezikov, gnilo jajce, 6 dihurjevih brčic in ščepec strapari. O, ko me čakam, kmalo bom imel vse smrkce pod sonce. Fuj. Malce tonika resnice, smrketa? Nič ti ne povem. Čudno se počutim. No torej, smrketa, povej mi, kje leži vasica, da bom lahko male smrkce spremenil v zlato. No, če se res želiš zlata, moraš takoj k velikemu hrastu sredi gozda. Velikega hrasta? Zakaj? Tam leži skrivni smrči zaklad. Kako skrivni smrči zaklad? O ja, v duplini, visoko na drevesu. Količina zlata presega tvoje najbolj divje sanje. Da bom? Visoko na drevesu, praviš? O ja! Pridi, Azrael, ukrasti morava listov. Komaj čakam, da se polastim tistega kupa zlata.
tega raje zamenjajmo glavca. Osebno bom poskrbel za to, Ata Smrk. Ata Smrk! Zdravo, Smrketa, kot si hodila? Pri reki sem se igrala s kačjimi pastirji. Res? Pravkar sem bil tam, pa te nisem videl. Potem sem pa na gori pri mlinu se zaigrala z metulji. No, ni važno. Kladiva ne potrebujem več. A ga lahko, prosim, vrneš Zvitju? Zdravo, Zviti. Kaj počneš? Izpopolnjujem svoj novi plenicomatik. Stroj za pranje smrčjih plenic. O, kako fino smrčje. Mimo grede, izvoli kladivo. Hvala, Smrketa. Pospravil ga bom. Prosim, poskrbi, da se nihče ne bo dotikal stroja. Nisem ga še do konca nastavil. Jaz se ga vsekakor ne bom. Jutro, Smrketa. Jutro, Kmetič. O, kaj pa je ta naprava? To je Zvitjev novi smrči sejalec. Rad bi, da ga takoj preizkusiš. Sejalec, kaj? Odlična ideja. Na pomoč! Na pomoč! Na pomoč! O ne, moj novi plenicomatik! Tvoj novi izum, ki je treba dodelati. Vem, nihče se ga ne bi smel dotikati. Smrketa je rekla, da si želel, da ga preizkusim. Nemogoče. Ne zmerjaš z lažnivcem? Se mu nisi rekla, naj ga preizkusi, kaj ne, Smrketa? Jaz? Seveda ne. Kaj? No? Če pa laže, Zviti. Takoj se ji upraviči. Laže. O, ja, laže. O, ti lažnivec. Letiš, Zviti, takoj nehaj ta. Uničil mi je izum! Smrketa je kriva! Lagala mi je, Ata Smrk! Smrketa lagala? Je mogoče. Najbolje, da se pogovorim z njo. No, Smrketa, popravil sem sonato zate. Vem, da ti bo tokrat všeč. In ena, in dve, in... No, kako ti je všeč zdaj? Če se lepšega še nisem slišala. Resno, zaigrati jo moram še ostalim. Oprosti, Smrketa, a vprašati te moram nekaj sila pomembnega. Koliko prstov držim po konci? Tri. A tako? In kako rečeš temu? Miza. Pa temu? Samokolnica, seveda. Res nenavadno. Še zadnje vprašanje. Si danes kaj videla Gargamela? Nikakor ne, Ata Smrk. V svojih knjigah bi rad nekaj preveril. Ostani tukaj, dokler se ne vrnem. Seveda bom, Ata Smrk. Morda Smrketo klažem sili nekakšen čarobni urok? Pa poglejmo, zdravilni napoj, ljubezenski zvarki, eliksiri, sovraštva, imam ga, laž formulaž. Tukaj pa je recept za njegov lek, takoj ga moram zmešati. Lepo misli, Azrael, zlata kot v najbolj divjih sanjah. Tako blizu je, da ga že kar okusim. Vidim ga, Azrael, zlato, samo moje, samo moje. Čakaj malo. To ni zlato. Ja, to je med. Smrketa mi je lagala. Smrketa, Smrketa, kje pa si? Smrken duš ni je več. Tako jo moram najti. Smrketa! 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 Smrketa, počakaj, no. Zakaj se nam nisi oglasila? Nisem slišala. O, ja. Moral bi vedeti. Vraža Smrketa, takoj, ko jo dobim v pesti, bom zavil njen mali modri vrat. Pšt, smrkci. Gargamel! Tamle so, gledati ne pobegnejo. Kaj je Ata Smrk? Najdi jih, Azrael, ne morejo biti daleč. Si jih našel? Ničesar ne slišim. Upam, da je zatem vse v redu. Raje preverimo. Kar poglej, Smrketa, sta še tam? Ne, zrak je čist. Kakšno olajšanje. Pa vas imam. Poglej, Azrael, 6 jih imam. Točno toliko jih potrebujem. Nekaj za nažar, nekaj v peč, nekaj za zrezke jih bo, ostale v kleti, nekaj v meč. Krščen Smrk, to je strašno, ko bi lahko Smrketi dal ta protistrup. Upam, da nisem prepozen.
zahtevam, da mi poveste, kje se skriva smrči zaklad. Smrči zaklad? Kaj je to? Ne vleci me za nos. Smrketa mi je vse izdala. Oh, Smrketa laže kot pastir,